Nič ne razbili, jih bomo, kaj zdaj. Ne vem, zakaj bi se zdaj mi tu nekaj delali dobre. Vse res smo bila partnera, ampak zdaj je prijateljstva konec, zdaj bojo zgubili in to je to. Na drugi strani mreže ni prijatelja, teda bo igrali na polno. Dokumentarni film o šolski košarkarski ligi. Kmalu v kinu.